Dobrodošli v Showcastu. Moje ime je Petra Kalan in vi gledate prvi slovenski podcast, ki ima ime bolj šokantne vsebine. 22 let je minilo in naposled so uslišali željo oboževalcev in se skupaj združili vsi, ki so jih takrat oboževali in vriskali pod odri. Kako nostalgični so dnevi in kaj vse nam pripravljajo, pa bosta danes razkrila Natka Gržina in Sebastian, plesalca, pevca, ljubitelja potovanj in nenazadnje dobra prijatelja. Ne? Tako. Bosta razkrila, ne? Kaj si lahko damo za prvo novoletno zaobljubo mogoče, ker pripravljate en velik projekt. Dajte povedati, zakaj ste danes tukaj? Ja, velik projekt pripravljamo, res je. Novoletna zaobljuba je, da zberemo, z naše strani vsaj, da zberemo vso generacijo mladih, ki so odraščali z nami in mi z njimi, in jih povabimo 25. januarja v Ljubljano, v Cvetličarno, kjer bomo ti 4 akterji, ki si jih omenila, torej Bebop, Game Over, Sebastian in letos tudi Power Dancers. Tako v originalni zasedbi. Tako. Pripravili šov, kot smo ga vajeni iz mladosti. Ideja pa je, da je to tak nostalgičen večer z največjimi hiti, ki jih poznajo vsi, še celo tisti, ki takrat te glasbe niso poslušali ali vse niso priznali. In ideja je, da kdaj veš, poskličeš po, 20 letih morda kakšne prijateljice, s katerimi se takrat hodil na naše koncerte in rečete, veš kaj, nisva se že videli, kakorkoli, pridi, greva obuja spomine, narediva si večer zase in se spet podruživa. Tako da upam, da bo to uspelo. In tokrat tudi powerke, kako to, da ste se tudi powerke po tak dolgem času, bo to naš prvi nastop, zato še posebej vabimo vse naše fane, skratka vse, ki se res želijo, tako kot je Sebastian rekel, preseliti spet malo v ta lep čas, ki smo ga skupaj preživljali, da pridejo na tudi naš show program, ki ga pripravljamo po tolikih letih, da bomo prvič skupaj zažurali. Drugače pa zakaj zdaj? Nekako smo vedno dobivali ponudbe že prej, če bi se vrnile na sceno, ampak vse smo v bistvu mamice, ne? In nismo rojevali ravno ob enakem času, ne? In jasno, da je to takrat prioriteta. Tako da zdaj se je nekako pokazalo, da je ta čas pravi. Zdaj, kako nostalgični so te dnevi, obujate verjetno spomine. Zelo vadimo koreografije in obujamo spomine, vse, kar se je takrat dogajalo. Zelo zanimivo je po tak dolgem času spet koreografijo zaplesati, ampak vidimo, da kar imajo mišice, kar imajo en spomin, no, ne vem, začneš malo pogledaš, pa kar se samo nadaljuje, tako da super je to druženje tudi za nas. To je ravno v bistvu, ker 25. januar je tisti dogodek, ki ga vsi pričakujemo, ampak vsa ta pot do takrat je pa polna enih lepih novih utrinkov, novih spominov, novih druženj, z nami med sabo, z našimi plesalci, vsem tem in to je tista čarobna mešanica, ki bo potem 25. januar naredila tak poseben, ker veš, prej ko slej bomo sivi in stari in se nekje zibali na enem stolu pred enim kaminom in obujali spomine za nazaj. Tako. Zato tudi vsem rečem, ker naši fani so zdaj, imajo družine, imajo obveznosti, imajo službe, življenje je precej bolj stresno, kot je bilo običajno. Dajte si ta en večer vzeti zase, pozabite na vse, vrnite se nazaj, zavrnite čas nazaj in to je naše sporočilo. Ker je nastal lep spomin za nas in za nje. Tako. Zdaj, vidva sta pa prvič v takelem tandemu v podcastu. Natka, ti sploh prvič? To je moj prvi podcast. Tako. Imaš kaj treme? Nimam treme. Mi smo imeli medijske počitnice, smo se naužile in tak naprej, zdaj pa smo se spet vrnili, tako da moram malo skusiti, kako to gre. No, da gremo s nami je super družba za prvič. Da prebiješ letne. Če gremo kar od začetka, jaz ponovadi goste, prosim, če prinesejo osebne predmete, da ne bodo gledali, kaj zdaj tle imamo na mizi razstavljeno. Pa če začnemo kar pri tebi, Sebastian, kaj si mi prinesel? Prinesel sem 3 stvari, sicer to, plesni čevlji, ki simbolizirajo seveda ples, ki je moje življenje, poleg glasbe in petja, moja plesna šola, ki je čisto moj otrok v življenju, ki sem sam postavil iz nule in sem na njo zelo, zelo ponosen. To simbolizira torej ples in plesno šolo. Potem imamo to mikrofon, ker dejansko simbolizira v bistvu to od malega Sebastiana do zdaj vse, kar pač
je se zgodilo s tem malim Sebastianom, ker kot mali otrok sem vedno sanjal o odrih, nastopanju, petju, plesu, vsem. In sanjal o tem, da bom stal na velikih odrih. Takrat je bila oddaja Poglej za Deni in vsak petek se je to snemalo v Mariboru in sem bil tam kuhan in pečen v studiu in spremljal vse, kaj se dogaja z velikimi očmi. In potem, ko se je po nekem čudnem spletu okoliščin vse skupaj speljalo na te tire, da sem zašel v glasbene vode, danes mikrofon predstavlja veliko več kot samo petje. Torej celotno to mojo zgodbo, ki sem jo prehodil in sem danes neskončno hvaležen, da sem po izobrazbi sicer profesor angleškega jezika književnosti, ampak vesel, da je iz tega nastala moja plesna šola in en kup enih lepih spominov in prijateljstev. Kako ponosen je mali Sebastian na velikega Sebastiana? Ful ponosen. Veš, kar je zanimivo, da se spomnim, da ko sem bil mali, nisem nikoli razmišljal o tem, da bi želel biti slaven ali pa znan, vedno sem nekako vedel. Nikoli nisem tisto, upam, da se bo zgodilo. Vedno vadil avtograme, že od malega nekaj. Ne, noro, prav tisti feeling, prav tisti neki intuicija, prav to je hecno, nenavadno je, ker dejansko iz moje družine nihče ni v estradi, imamo nekaj pevcev, ampak nihče na teh velikih odrih, kot sem bil sam. In je res tako zelo dokaj nenavadno, da sem res dejansko vedno vedel in da se potem so se planeti tako poklopili, da se je potem vse to zgodilo. Ne? V bistvu si znal manifestirati, če prede ne bilo popularno. Tako, kot mali. Tretji predmet je pa simbol mojih potovanj. Potovanja, ki zame predstavljajo popolno svobodo. Takoj, ko se usedem avto od doma in se odpeljem proti letališču, je to nek neopisljiv občutek, ki pač nimam besed za to, ker enostavno mi to predstavlja tisti popolno proti utež vsemu kaosu in vsem urnikom, ki imam v življenju, totalni odklop. Večinoma potujem sam, ker potrebujem, ker sem v osnovi zelo, vem, da se ne vidi, ampak zelo redko beseden, pa zelo tih, pa načeloma zelo introvertiran, oziroma rad v svoji zaključeni družbi. Moje delo pa je vedno povezano z velikimi masami ljudmi. In to je v bistvu izgane, je pa v bistvu čokoladna obrazna maska in ti jo danes podarjam. Res? Prosim. Lani sem bil v Gani in to je darilo zate. Ja, najlepša hvala. Ne, da bi jo potrebovala. Z novinarji. Ne, da bi jo potrebovala, ne, da se ne bo narobe razumelo, ti so veš, kako milo ali pa kako podariš, ne za to, ampak pač, ker se mi je zdelo, rad s potovanj prinesem neka praktična darila, ne tiste, ko se veš, res je, pa mačo, pa to, vedno tako malo preseneti. Tudi on dostikrat obdarjeno. Najlepša hvala. Zdaj pa, Natka, kaj pa si ti prinesla? Dobro, jaz sem prinesla naš ovitek CD-ja prvi od Power Dancers, zaradi tega, ker powerke so res bile veliko poglavje v mojem življenju. 10 let smo v bistvu, bom rekla, kar harale, zelo veliko nastopale. Ki ga imam tudi jaz doma. Tale ovitek je še posebej, ker to je naš prvi album Have Fun or Die, smo ga poimenovali in to smo tudi v originalni zasedbi, točno v originalni zasedbi, s katero se bomo zdaj predstavile 25. torej z Sergejo. Sergeja je tudi te obleke skreirala takrat, tudi poglej, kakšni smo imeli že tak hud imidž. Jih boste tudi oblekle zdaj? Pa mogoče bi jih celo dobile gor, če še malo, tam na koncu, ko bomo vse kondicijske skozi dale, bi mogoče še kaj povlekle gor, no? Ampak, bomo super oblečene, tak pa ne bomo oblečene, tu še ena taka fotka, ampak v bistvu Power Dancers so in vedno bodo veliko poglavje v mojem življenju. Potem drugo sem prinesla moja 2 otročka, ker to je slika, ko sta bila mala, to sliko imam postavljeno tako, da vsak dan vidim, zelo hrepenim tudi po teh letih, ko sta bila mala, zdaj imam najstnika, stara 19 in 17 let in v bistvu nimata več toliko časa za starše, oba dva imata že punce, skratka in jih zanima že kaj drugega, ko pa midva z Zvonetom, ampak jaz še kar hrepenim in se spomnim po teh lepih časih, ko se je še dalo malo ljubčkat, pa to mamice pol malo pogrešamo, ko sini odrastejo. Mislim, da pri puncah je to mogoče malo lažje, ampak pri fantih pa se kar malo umaknejo. Tako da to, moja 2 sina, pa sem prinesla, ker tudi sama, tako kot Sebastian, zelo, zelo rada potujem in zelo, zelo veliko potujemo tudi z družino, že kot otroka, ko sta bila mala, smo veliko potovali in to pa je pač ena taka, ena taka prigoda, bi rekla, je bila, da smo mi se tudi, midva z Zvonetom, Kingstonovcem, sva se na Filipinih poročila.
skupaj z mojim bratom in pač njegovo ženo. Skratka, in kaj je bilo, ne? Tam se je zgodilo to, midva z Zvonetom si nisva podarila poročnih prstanov, oziroma nisva si naredila na novo, ker ko sva se spoznala, sva midva živela na veliki razdalji in sva si pač takrat že kupila prstane. Ne? In ti prstani so zdaj že gor, ne vem, 20 let, ne? In potem smo slučajno, hvala Bogu, na plaži ležali in nam je en iz njihovega v bistvu denarja naredil, s kovanca je en naredil, tam domačin, je sklesal palmin list in nam je naredil taki prstan, ne. Smo rekli, kako super, bomo si to še, to nič ni stalo, ne. In potem, ko je prišel dan poroke, si je Zvone mogel dati ta prstan dol. In ta prstan ni šel dol. Probaval, zateklo, vse, ne vem, ali bomo odsekali prst, ali kaj bomo naredili, ne vem, kako se bomo poročili. Skratka, in potem smo uporabili tale prstan, ki je bil narejen pač od domačina, tako da smo se poročili v bistvu s kovanci. Tako, to je to. To je pač taka anekdota, ne. Drugače pa tudi, veliko potujemo, posebej mi veliko pomenijo potovanja, ko potujemo tudi z družino, predvsem zato, ker se mi zdi, da je tam neki pravi taki skupni čas, ko raziskuješ skupaj z družino, ali pa tudi recimo, ko preživljaš čas, ker doma je skozi nekaj, ne. Tako. Doma ali imaš ono, pa te nekdo kliče, otroci se učijo, ni tistega fokusa, ko si res primoran biti skupaj, še nekaj raziskuješ in tako naprej. Tako da to nas je vedno veselilo, no. Ste že kdaj skupaj odšla na potovanje, glede na to, kako rada potujete? Ne, vse to se bo še kdaj zgodilo, ne. Se bo pa zdaj ravno kar križala, ne? Ker ravno kar jutri, torej potujem v Savdsko Arabijo, ona pa 3 dni kasneje. Midva pa v soboto, tako tudi. Sicer ne na isti kraj, ampak se bomo pa križali. To bo najbliže, kar bomo do zdaj bili. Ja, res je. Zdaj, Natka, po videnem sodeč, ne sklepam, družina ti res veliko pomeni. Ja, zelo. Kako sta pa sinova spremljala slavno mamo in očeta? Sta se sploh zavedala? V bistvu ne, nista nič spremljala, ker v bistvu jih ni bilo takrat, ne. Tako da v bistvu potem, koliko sta malo slišala, koliko se je kaj govorilo, ne vem, kako učiteljica mogoče v šoli, rekla, jaz sem pa tvoja mama, ne, ful oboževala ali pa kaj takega, to sta slišala. Bilo pa je recimo zelo zanimivo, Niko je bil na maturantskem lani izletu in je rekel, ati, veš, koliko so igrali vašo glasbo, pa mami vašo, kaj si ti nor, ati, jaz bi šel malo na vaš nastop. In tako je na naslednjega šel, ne. Sploh ni vedel, da, mislim, in je res, tudi Kingstonija, pa to še vedno živi, ne, in tudi na maturantskih se to igra in je bil prav šokiran, kaj si nor, kako so vsi peli, jaz sem samo gledal, ne. Tako da v bistvu tak, no. Vejo, da se zdaj nekaj dogaja z mamico in tak naprej, da bo pač veliko odsotna, da bo malo vadila, bo po intervjujih in tak naprej, ampak vsi smo veseli. Ju je zamikala kaj glasbena pot? V bistvu oba dva igrata klavir, to je Zvone navdušil, tako da zelo lepo igrata, dva da sta tudi plesala v plesni šoli moji, tako da podkovana sta, tako da to je to. Imata pa vidva prav posebno zgodbo, ne, kako sta prišla skupaj v bistvu. Ti si bil vodja? Najprej si bil oboževalec. Oboževalec Power Dance. Oba sva imela verjetno njihove albume, ne, in stala pod odri. Potem pa preko tega sem se potem pisal plesno šolo, preko tega je potem prišlo do prvega plesnega sodelovanja, ne, predtem je še bil fanklub, ne, tako da sem bil v bistvu urejal vso njihovo pošto, odgovarjal na pošto in tako naprej. Potem torej plesna zgodba, na pesem Ni še konec. Potem pa se je že odpila glasba, ne, torej v bistvu se rada hecala, da imam verjetno največ napredovan v življenju. Tako, a je druga šefica? Mislim, veš kaj, fajn je bilo, ker smo vse strani, ki smo sodelovali v teh zgodbah takrat, ker takrat se je glasba delala malenkost drugače, kot se danes, smo bili res vsi zelo resni, zelo profesionalni, zelo delovni, zelo smo vedeli, kaj počnemo. Ta ni bilo nekih trenj nikoli, ali pa da bi morali, ne vem, vem, da me enkrat poklicala Sebastian, to je tvoj 35. nastop v tem mesecu, od tu naprej pa spraševala, če še vzamem kaj ali ne. In jaz sem mislil, da ja. Denar je bila še najmanjša motivacija, ampak zaradi tega, ker si pač ti so bil, valjda, ne, mislim, če so to lepi spomini, pa fajn se imamo, pa the best je, razen seveda, ko priješ domov, pa si mrtev, pa brez dura celk, ki so prazne, ne, ampak ja, potem smo tisti mesec prišli do, mislim, 57. nastopa v enem mesecu, ne.
Tako da načeloma ni bilo nobenih pretiranih pretresov, ker smo bili res vsi zelo delovni. Pa tudi sam sem deloholik, isto kot sta Natka in Zvone bila takrat. Tako da načeloma bolj, kot se je dogajalo. Jaz sem menedžirala še Game Over, pa Bebop, Powerke in tako naprej. In moram povedati, Sebastian je bil res poseben. Ne? To je bilo tako izgledalo, recimo, če si se zmenil s Sebastianom, da pride ob 12 do naju, da se bomo kaj pogovorili, on je vedno bil 10 do 12. Jaz po navadi rada zamujam malo, teda meni paše, če tudi kdo, ko pride, zamudi, ampak on je vedno že cink, seba je že. In potem je on prišel, in potem je vedno tak beležko odprl in se tak pripravo, tako kot to bi more biti. Recimo pri Game Overih pa vem, da sem recimo napisala, imate kaj zapisati, kje so špili? Pa nijamo nič, ok, dobro, bom dala listke, ček, tu imaš to, tu imaš, vsi so si lepo listke tak naredili in so šli in listke pozabili. Pa je bilo, daj kaj, mislim tak so bili, in vsi so bili po svoje super, vsemi smo super sodelovali, Sebastian je bil res taki vesten, priden, skratka, tako da, smo rekli, iz njega še bo. No, moram tudi povedati, da Zvone, ko ga je prvič v studiu probal, je bil tudi kar navdušen, ko smo se pač začeli pogovarjati o tem pevskem sodelovanju in je tudi bil kar navdušen. Predvsem je bil navdušen, ko mu je rekel, kaj naj še popravi, pa pazi, in je šel domov in ko je prišel naslednjič. Vse streniral, v nulo, rekel, to pa je, Tako vi ste vnočeli. To je bila takrat čista obsesija. Jaz sem bil takrat res, še danes, ampak to takrat je bil res obsedeno z glasbo. Jaz sem bil 24/7 v glasbi, gledal video spote, gledal nastope, takrat so bili ti MTV Awards, pa tak naprej. Spal sem pri glasbi, pri CD-jih, vrtela se je glasba, ko sem spal in celo noč se vrtela glasba in zbudil sem se v glasbi. To je bilo obsedeno stanje. Pa mislim, da si vedno bil na pogled CD-ni. Vedno, vsak petek. Je bil doma na pogled. Tu so bile tam kamere, tu bi tam od malega, vem, že v osnovni šoli sem vedno nastopal, pa veš te dramske igre in tak naprej, povezovanje programov. Ampak potem, ko se pač delala takrat največja oddaja v zgodovini slovenske televizije v Mariboru, valjda smo bili vsi tam in tam so nastopale največje zvezde, slovenske, tuje, NSYNC. Jaz imam doma en kup enih fotk za NSYNC, Samantha Fox, No Mercy, Caught in the Act, z vsemi temi. To je bilo luda kuča. Valjda smo mi bili čisto obsedeni s tem, Res eno ful lepo otroštvo, ful lepi spomini in ni čudno, da je potem zadeva šla v te razsežnosti, da lahko še danes toliko let kasneje, da ne bomo točno pri številki, delamo to zgodbo, pa se tukaj pogovarjamo, pa smo še vedno relevantni. V bistvu na nek način si res doživel svoje sanje. Pa je bilo kdaj razočaranje, ko si videl v bliščino zadje, si doživel kdaj kakšno tudi tako grenko? Ne, veš, v bistvu je, moram biti čisto iskren, da dejansko sem bil absolutno eksponentno doživel vse, kar se da doživeti. Kot otrok sem sanjal seveda o odrih in tak naprej, ne pa nikakor v tem obsegu, ki se je potem zgodilo, ker to je bila dejansko čista Sebastianomanija tista leta na začetku. In to v bistvu kot mali Sebastian je zdaj popolnoma pomiren. Vse to, kar zdaj prihaja, je čista češča na vrhu smetane. Jaz sem vse svoje sanje, vse svoje hotenja, vse svoje ambicije v življenju absolutno odkljukal in dosegel in sem tako pomiren in srečen sam s sabo, predvsem pa, da lahko počnem res stvari, ki me absolutno veselijo, v obsegu, ki mi je okej, in da je lahko res to, kar je čisto sanje, kar so čiste sanje, pa čisto veselje, da je lahko to moja služba. Tako da nobenih razočaranj ni bilo, ker sem absolutno to popularnost in komercialno slavo in vse doživel na 100 potenco, ki je marsikdo od drugih ni. Ja, isto pri Powerkah. Mi smo tudi trenirale v osnovni šoli, se poznale malo kot prijateljice, začele malo plesati, se dobivale in potem pa se spomnim, da je Stojan delal oddajo in je rekel, moj ata je takrat rekel, Stojan bo prišel pogledat, če bi mogoče bile dovolj dobre za oddajo z režiserjem. Ja, kak smo se, mi smo v eni kinodvorani vadile mrzlo noter, v bundah včasih smo vadile. In potem je prišel in sta se vsedla in mi smo vžgale, taki šus. In potem je samo rekel režiser, to je to, se vidimo, perite kosu. In to je bilo. In potem smo bile vsak teden na pogled in zadeni. In tam so potem spoznavale vse razne zvezde, ki so prihajale. To je bilo noro, res super doživetje. Jih spremljale same. No, pa smo se družile z ekipo IT,
skupino in takrat so oni pol rekli, zakaj pa malo smo nekaj skupele, plesalci so nam bili všeč njihovi, malo smo skupaj nekaj peli in so rekli, zakaj pa te ne bi še probale se v petju. In smo rekli, zakaj pa ne? Prvo pesem, ki smo posnele, je bila v angleščini, od sile, tak smo si želeli. Jaz sem si tako želela, da veš tako ti, ko sem kar komad napisala. I just need another man v angleščini, cak, gremo. In smo pol v mariborskem studiu, smo imeli nekaj kompenzacijo, ko smo nekaj nastopale in smo imeli neke ure in smo prišli tja k tistemu uredniku in smo zapele in je rekel samo, ok, nič me ni sfockalo. In smo rekli, ok, in smo posnele prvo pesem, I just need another man, pridemo k Stojanu, če lahko to predstavimo in reče on, ne, v angleščini ne. Morate peti v slovenščini. Jo bo na novo. Pa so se pač pojavili Aleš Čadež in pa Dominik Kozarič in smo skupaj naredili Ujemi me. Petar Radović je bil verjetno režiser, ne? Tako. Ampak viš, to je bila potem, zdaj vem, da je to očitno podobna zgodba, kot je bila moja. Se spomniš, ker jaz sem pa započem to nazaj, za Miss Slovenije, prvi nastop, premierni nastop, mimogrede premierni nastop na največji televizijski oddaji v celem letu, ne, pač to je tudi čisti luksus, ne, ampak ja, tudi enako, vadili več kot pol leta. Tako veliko ljudi je vedno, mislim, to so nekateri rekli, ja, tvoja ata, Natka, ne, ko pač ima licenco za Miss Slovenija, to organizira, pa je skupaj z temi televizijskimi hišami, pa imaš privilegij. Ni res, ne, mogoče so res ljudje slišali za nas, ker je pač mogoče onomeno, ampak vedno so prišli pogledati. Ne. Ali je to dovolj dobro, je to primerno za nas, ne, isto Sebastiana, a je to dovolj dobro, so prišli preveriti. Smo bili v hotelu Havakuk, mislim, mi vadili takrat slabo leto dni, to eno točko, na Miss Slovenija je bilo, mislim, da minuta pa pol, 2 minuti max, eno točko in potem nastopali na Miss Slovenija, na tistem polfinale, kaj so že imeli vaje v hotelu Habakuk, sam sem nastopal, kot da je v bistvu, mikrofona nisem imel v roki, samo pač, kot da je že nastop, ne, in potem tam pred dvorano, ki je pač seveda mirna takrat še, ker nihče te ne pozna, režiserji, vsi uprti v tebe, misice, vse gledale, mi pa tam nastopamo, kot da je že televizijski nastop, ne, in tak nenavaden občutek, ampak ker imaš fokus, greš skozi to, ne, ampak zdaj vidim, da imamo zelo podobno zgodbo. Ja. Kako pa se spominjate teh interakcij z oboževalci? To je vseeno bila nekoliko drugačna euforija kot danes, ne? To so punce, jokale, medvedki so leteli, koreografije so se plesale. To so bili res neki drugi časi. To so bile takrat, mislim, najbolj relevantno, najbolj iskreno povedano je bilo takrat to čisti hollywoodski sistem. Pa ljudje mislijo, v Sloveniji tega ni možno, tak naprej, ampak takrat smo dejansko bili v zablendiranih avtih, ko se je bil končal nastop, so bila vsi izhodi iz backstage popolnoma zabetonirani in zablokirani z oboževalci. Stal si včasih po pol ure, 3 ure na parkirišču, ker so zibali avto. Teda, dostikrat rečemo, da nam je mogoče malenkost žal, da takrat še ta trend tega snemanja v backstageu ni bil toliko razvit, da bi danes imeli te posnetke, ker imamo te spomine jasno, ampak bilo zanimivo to se tudi gledati, pa imeti neki fizični obliki posneto, tega žal ni, imamo nekaj fotografij, ampak to je bila neka totalna druga dimenzija euforije, kot je danes, ker takrat smo bili dejansko vsi malenkost bolj seveda umaknjeni od javnosti, ker je bil drugi način funkcioniranja estrade, medtem ko danes za vsemi socialnimi omrežji jih že spremeš v svojo največjo intimo praktično, ne, in je pač ta odnos do estradnikov se malenkost spremenil, ja. Tako je. Je danes bolj naporno, ker moraš biti na voljo odgovarjati. Odgovarjaš na Instagramu svojim oboževalcem? Trudim se, ko ne odgovarjam, pomeni, da sem res v totalnem kaosu z delom. Ti si pa res zelo, mislim, ne vem, kdo je tako kot ti. Tak. Ja, trudim se biti, ampak se pravim, če ni objav na storjih pa na feedih, potem pomeni, da sem v še večjem kaosu kot običajno. No, jaz nisem tak, jaz nisem toliko v to vpeta. Mi bomo uvedli jaz sem bolj počasna, jaz ponavadi storije dam mogoče kakšni 2 dni kasneje, tako da to sem jaz. Bomo zdaj, bomo vse nadoknadili. Vedno, ko kaj gre narobe, vedno rečem, poglej, v Afriki ljudje ubogi stradajo, v Ukrajini je vojna, so hujše stvari na svetu. Zdaj me pa zanima mogoče še odnos z mediji, ne, v tistih časih. Vseeno smo v šokcastu, pa če sem malo radovedna, kaj je bila najbolj šokantna stvar, ki ste jo prebrala o sebi takrat? Veš, kaj takrat je bila tista nova, je imela en kup enih zasledovanj za zvezdniki in tistih prikritih fotografij, paparaci fotografij. In prav spomnim se, da smo, ne vem, enkrat sem izstopil pred RTV-em iz avta, da grem po nekih opravkih, z mano bil takrat moj varnostnik Matejoš.
In sem videl takrat Radeja oddaleč na fotka, smislu, to pa bi znala biti zelo zmanipulirana fotografija, ne, Sebastian za bodyguardom iz avta, tako da sem šel do njega, pa nič druga, samo, zdravo, kako si, to, da veš, da vidiš, videl sem te, ne. Da ni več paparacov. Ja, tako, in pol pač valjda s tem uničiš kakršnokoli možnost, ker pač valjda ne bo zdaj šel iz te fotke kaj delati, ne. Teda to, ampak drugače pa nekih zelo negativnih izkušenj z mediji. Dobro, jaz se spomnim, da je bil en vic o power dancerkah, ki nam ni bil najbolj všeč. Nekaj je bilo to upamo povedati. Čakaj, kakšen vic je že bil? Kakšna je razlika med power dancers in porničem? Nekaj takega, ne? V porniču je boljša muzika. No, Sebastian pa kaj? Še nekaj bila Sebastiana. Nekaj pač ne točno, nekaj z modrci, ampak da ga ne nos, ne vem na pamet zdaj. Skratka, ni toliko prišlo do nas kot danes, ne? Danes vseeno imaš, recimo zdaj bomo mi nekaj rekli in pol bo se vsuli ljudje od spodaj in to čitaš. Takrat se ga ni bilo, mi smo bili navdajeni, ker nismo vedeli, kaj je bilo, tu pa tam se kakšen vic pojavil, kdo kaj je rekel, ampak ni bilo tega. Vem, da se je pol v anteni neki pljuvalnik ali kaj zgodil, ali kaj. Tam se je pol začelo. To drugače pa smo mi bili v zelo, zelo nekem pozitivizmu vsi, ne? Za svojimi oboževalci, tisti, ko pa jim nismo bili všeč, pa jih tako nismo niti slišali. Če je kdo rekel, da je nekdo rekel. No, včasih smo na oder kaj dobili, kakšne predmete, ne? Veš, v množici nekaj tisoč ljudi se seveda najde 3 pacienti, ki morajo si je spas, ne bi se pa sam pokazal, da so res omejeni, ne? Ampak drugače pa ne, drugače pa smo bili v enem res super obdobju slovenske estrade in medije ustvarjali, kjer ni bilo tega, veš, zagrenjenosti ljudi, ker moraš biti res zagrenjen in brez cilja v življenju, da z imenom in priimkom ali pa celo nimaš z imenom in priimkom pod pseudonimom pljuvati po nekom, ki ga nisi nikoli srečal, nikoli spoznal, nič ne veš o njem, ne, moraš biti res žalostno življenje imeti, ne. Takrat mi smo imeli eno res srečo. Nismo tega toliko čutili. In zdaj, ko se vračate, ste pripravljeni na vse te tudi negativne strani, ki so jih prinesla socialna mreža? Pa niti pomislili nismo na to, no. Mislim, vsaj pe powerke, no. Mi smo se predstavljali na Poglej in Zadeni, že pri Auriju lani, točno v takem času in nismo niti bile deležne nekih negativnih opask ali pa bilo česa, drugače pa niti ne bomo brale, mi bomo šle v to, da uživamo, da podoživimo s tistimi, ko si to želijo podoživeti z nami. Skratka, to en fajn show bomo naredili vsi skupaj in bo še to en lep spomin, tako kot je Sebič rekel, ko se potem ga spominjaš na starejša leta, pa rečeš, fajn smo se imeli. Točno tak, ne. Pa tudi, veš, zdaj smo dejansko v letih, ko že vemo, kdo smo, kaj nismo, in dejansko tudi, če ti kdo karkoli reče, si misliš, to je tvoje mnenje in imaš vso pravico do njega, ampak jaz vem, da sem pozitivna oseba, da sem pomirjen sam s sabo, da nikomor nočem nič žalega, da vse, kar delamo, se samo zbiramo lepe spomine zase in za ljudi, ki si tega želijo, in če ti vse te pozitivi, ki jo mi širimo in sporočamo javnosti, tega ne vidiš, potem mogoče pogledaj vase, ne pa skazati s prstom na druge, ne. Teda zelo težko danes karkoli, kdo kar reče, da bi nas prizadelo pri teh letih in izkušnjah. Tako. In zrelosti. Se ne sekirata. Še ene teme bi se rada dotaknila. Oba imata plesni šoli, ne? Ja. Delata z mladimi. Kakšno odgovornost čutite, ne, ko predajate znanje in tudi nek zgled mladim? Kako je delati z njimi? Jaz sem po profesiji itak profesor angleškega jezika in književnosti, to je absolutno moja smer v življenju, ki sem si jo izbral že kot otrok, vedno sem vedel, kaj bi želel biti. Seveda, ker imam že možnost biti sam svoj šef, je to veliko boljše, kot pa biti v šoli. In to je nekaj, ne znam ti povedati, sam nimam otrok, imam 2 nečaka, ki jo obožujem v dno srca, ampak kako občutek je, ko priješ v plesno šolo med te malecke in ta večje in ko zdrvijo k tebi in te objamejo. Kot kužeki. Ja, in veš, potem... Te imajo radi v bistvu zato, ker jim ti poklanjaš ples. Nobeno materialno stvar, nobenih bombonov, nič, ne? Ampak samo to energijo, ko dobijo oni od tebe, to so tako hvaležni, to je res ena lepa služba. Ja, pa druženje, pa vse te sledi, jaz vedno rečem, pomembno je, kakšne sledi puščamo en drugemu v življenju, ne? In veš, ko meni, ne vem, nekatere nekdanje plesalke pišejo, Sebastian bi lahko posnel eno voščilo za rojstni dan tej pa tej, z njo sem se spoznala v plesni šoli in je moja najboljša prijateljica, te vezi ne bi imela, če ne bi bilo tebe in plesne šole. To je nekaj tisti, ko govorimo o tem, gremo mravljinci, ker so to neke take sledi. Ravno moja menedžerka za Avstrijo mi je rekla, kaj je bila za najmen nastopil z mano, je rekla,
ti se zavedaš, da si v bistvu nesmrten, ne? Pa v smislu, to nisem še Marička. nikoli o tem razmišljal, ne? Ampak dejansko je tako, da veš, vrednost nekoga se meri po tem, koliko ljudi se dotakneš in v kakšnem smislu se jih dotakneš. Ne? In to je tisto, mi zdaj že malo nadkama še več. Jaz sem plesna šola praznovala za 22. rojstni dan. Tada to je eno toliko ljudi se obrnilo skozi najni plesni šoli. Jaz noro uživam. Jaz sem zelo ponosna, da učim že tudi 2 generacije, ne, da že mamice kar pripeljejo otroke, pa rečejo, svoje otroke. Tako, in rečejo, jaz sem se tako lepo tu imela, take lepe spomine imam, da želim, da otrok isto doživi in mi je to ful všeč. In uživam v plesni šoli z mlajšimi, večjimi, z vsemi, super energija je in mislim, da je to za mene to najlepša služba na svetu. To delam od osnovne šole, odkar sem se v osnovni šoli, sem se že preizkusila kot učiteljica in tam glih spoznala Sergejo, ne, ki smo potem v naši skupini. Jaz sem tudi njo najprej učila plesati na svoji osnovni šoli. In moram reči, da to je v bistvu stvar, ki jaz mislim, da jo obvladam in je to, kar znam in v tem neizmerno uživam in se imamo res fajn. In super energija in plesna šola je zakon. Pa jaz rečem, da je, veš, jaz res rečem, gledano to kot terapijo, ker čez dan se ti nabere en kup enega sranja za vseh drugih področji, potem pa dan zaključiš tam od 4:30 naprej do 9 za treningi, z mladimi, ki ti dajo čisto ljubezen in naklonjenost nazaj in resetiraš si glavo, sprostiš se in potem priješ ob 9, pol 10 domov in si misliš, to je to. Mislim, največja sreča v življenju je, da prideš zvečer domov in se rečeš, ja, to pa je res noro, kaj vse smo lahko doživljamo, ne. In ni tako samo po sebi umevno. Zelo se zaveda, ker včasih si seveda utrujen, pa si misliš, kaj bom danes vozil, ne. Ampak potem pa prav zavestno včasih, ko sem zelo utrujen, grem v dvorano in preden vstopim, si mislim, hvala, da lahko počnem točno to, kar delam, da lahko počnem z točno temi ljudmi, ki so okoli mene in v tem obsegu, ki si ga sam določim, da sem sam svoj šef. In potem dobiš čisto drugo perspektivo na življenje. Ja, pa tako kot si rekla, ne, mislim, mama neko funkcijo vodilno, oni nas vseeno gledajo in mama neko, včasih mogoče kdaj gledam, pa mogoče kako osebnost otrokovo, ne, pa da lahko potem mogoče ali mu kaj pomagaš, ali ga malo v ospredje, ali ga malo, ne, in še z tega vidika pač probamo otroke tudi malo spremeniti, jim pomagati, skratka, to je to tako. Pa tudi veš, pred tvojimi očmi odraščajo, ne, tako. To so, včasih pridejo 7 leti in še zdaj s 15, 16 s tabo plešajo in vidiš, kak iz malih otrok, mogoče tihih, mirnih, se razvija v neke samozavestne, odrasle ljudi, ne, z novimi pogledi na življenje in pol vidiš, da dejansko si pač neki delček v tej sestavljanki tudi sam doprinesel svojim zgledom, pa tudi z odnosom do dela, pa predvsem temi odnosi med njimi samimi. Tako si rekel, da rastejo, ne, zmoram povedati, da ravno lani smo imeli 3, ki so 16 let plešajo v naši plesni šoli. Ne. To je res ono od tak do, zdaj pa že imajo službe. Ja. Tako da je res to zanimivo gledati, ne, skozi povezan, ne, vsak teden. Ne, in meni se zdi to zelo veliko obdobje, ne, za enega otroka ali pa zdaj že mogoče skoraj odraslega, lahko rečeš. Ne. Ste imeli kdaj tudi zaupnika za kakšnega od teh varovancov, se vama zaupajo s kakšnimi težavami? Velikokrat. Ja, Pa vidiš sam recimo tudi, da so v zadregi, pa malo prideš zraven, pa pomagaš. Mislim, jaz zelo nosim te moje skupine še domov in o njih razmišljam še, o vseh teh otrocih, karakterjih, ne vem, meni je to vse povezano, ne, to je pač ena taka moja strast, ko jo tudi doma doživljam, ne, da zapreš vrata pa rečeš, to je to. Tako da ja, velikokrat se komu približaš, pomagaš, daš kaki nasvet, vidiš, ga daš v spredje, ga probaš, ne, da ga malo okrepiš, ne, tam, ko mu manjka. Ja, pa tudi, ne vem, vse moja plesna šola ni zelo fokusirana na tekmovalni del, ne. Res želimo ples ohraniti na nivoju, da je to res prosti čas, zabava, veselje, ne pa obremenjenost, ker itak imaš že toliko tekmovalnosti z raznimi obremenjenosti, z ocenami in z drugimi stvarmi, ki se mora dokazovati, dajte vse ta prosti čas in pusti, da res prosti čas ostane. Tada ja, potem sigurno drugače dojemaš se to. Tukaj smo šli lani, recimo s plesno šolo gremo pogosto nekako potovanje skupaj, čisto tako za druženje, ne na tekmovanje, ampak lani so se želeli, da gremo v Barcelono, smo šli v Barcelono, leto že imamo v Atene in to je taki team building varianta, ko se med sabo povežejo
In potem razviješ čist drugi odnos. Sploh te, da zdaj generacije, ko so tu 13, 14, 15, se mi zdi, da so postale dosti bolj odprte in da se dosti krat išče tudi kak nas svet pri meni, vsaj pa vredno tudi pri tebi. Tada je fajn jih je opazovati, no, in imeti to neko, na nek način tudi drugo starševsko vlogo v življenju. Ja, res je. Nič počasi smo prišli do konca našemu intervjuju. A že? Ja, Zelo počasi, imam pripravljen še en tak malo bolj zabaven del. Jaz za moje goste vedno pripravim 3 take časopisne naslove, ki so plod moje domišljije, potem pa pokomentiramo, če bomo to kdaj brali. To sem se izmislila, pa vi zapoveste, če je možno, da bomo to kdaj prebrali. Prvo je takšen, Natka in Sebastian skupaj v lov za talenti. Zdaj, Natka, ti imaš en tak nos za talente, ne? Tudi ti verjetno, Sebastian, je možno, da bi bila kdaj, ne vem, kot kakšen resničnostni šov ali pa da bi bila del kakšne komisije, da izbirate talente. Bi sprejela ta izziv? Pa jaz mislim, da bi mi dva bila svetovni tim. Z vsemi izkušnjami, ki jih imava, pa tako gobčna kot sva, ne? Pa znava tudi kritiko podati na nek lep način, ker ne rabiš kritike podati na grd način, ne samo zato, da so lajki in tak naprej. Ampak mislim, da bi to zelo... To bi bilo čez bilo super. Enostavno bilo. Verjetno spremljate tudi skozi plesalce, je veliko talentov v Sloveniji. Ogromno. Imamo, se obeta še veliko plesnih in pevskih zvezd. Če pogledaš, da smo Slovenci, da nas je teh bogega 2 milijona slabega, kar nas je, ne, pa da smo posod pri vrhu, ali je to šport, ali je to ples, ali je to umetnost, kultura, karkoli, mislim, da pariramo svetovnim velesilam, smo itak neverjetna nacija, ne. Ok. Potem je možno, da bomo to kdaj brali, ne? Ja, možno. Tada vse televizije. Na mik smo dali, ne? Tako. Drugi naslov je takšen, cvetličarna, premajhna popstar tour selijo v Stožice. Iz tvojih ust božje ušesa, 25. januar je numerološko odličen datum. Res? A ste preverili? Ne vem. Pošiljam v vesolje. In še tretji naslov, Natka Gržina in Sebastian razkrila formulo za večno mladost. Nisem vam povedala, res dobro zgledata, ne? Hvala lepa. Obstaja kakšen recept, ki nam ga lahko za konec razkrijeta? Po mojem vse to, kar smo danes v podcastu povedali, dela to, kar te veseli, biti obkrožen z ljudmi, ki so ti pozitivni, ki te polnijo, in biti pozoren, to, kar sam vedno rečem, na energijo ljudi, situacij in dogodkov. Tako. Samo pozitiva in se gibati. Ne potem presedem 10 let nazaj, škoda, da nisem. Ne, preventiva. Gibati, zdravo jest, seveda se tudi je treba pregrešiti. Tako, normalno, kakšne vikende, ne. Ja. Drugače pa zdravo jest, se gibati, tako kot je rekel Sebič, pa čim manj stresa. Ne? Pa, ja, če niso ljudje pravi, ki ti povzročajo nelagodje, tako je stran. Tako. Moja najstarejša plesalka je stara 78 let, gospa Dragica, in je... Kaj pravi? Da je totalno aktivna, strenirana, nogo dvigne, pri kankanu, ko plešemo prezumben visoko, ampak to je rezultat celoživljenjskega dela. To za ni nekaj, kar se je pri 60 že spomnila. Ne? Tako da jaz vsem govorim, ker moja poanta plesne šole najna, zagotovo ni samo to, pridite pa plešemo. Ne, to je še širše, to je priprava na življenje, priprava na nastopanje, samozavest, vse to potegne za sabo in kot druge, seveda, absolutno tudi zdrav način življenja, gibanje, pozitiva in tako naprej. Tako da, ja, to je najno sporočila, ne? Tako. Hvala za te nasvete. Zdaj, če pa ne bodo dovolj, bom pa izkar tole uporabila. Ja. Hvala vama, se vidimo, ne? Se vidimo 25. januarja. Se že veselimo. Hvala, da ste si vzela čas in vse dobro. Hvala za povabilo. Tebi. Hvala, da ste bili z nami.